bila vas, zdaj drugače teče čas, ker kmetje so imeli nive, zdaj bi rasle le koprive. Če se ne bi mi trudili, znojem zemljo poknojili, smo tiko lopato, se borili za solato, kolerabo in čebulo in sploh, za vso kulturo, melancane in cvetačo, kumare, fižo, špinačo, grh, krompir in zjelne te glave, pa začimbe in dišave, če sem Peter Šil korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, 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 vrtičkari. Zunaj vrta brez izjeme, pa imamo le probleme. In ko nam je zadosti, pljunemo po komposti. Če pa je potrebno, tudi vsekamo porodni grudi. In beljezdu, ko se odriha, buše greda se preštiha. Da če drugo nam ne rada, ne uspe vsaj solata. Kolerava in čebula in čisto vsa kultura. Melancane in cvetača, kumare, fižo, špinača. Grh, krompir in zeljnaste glave. Pa začimbe in dišave, če sem Peter Šil korenje. Vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, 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 vrtičkari. Sam Helga, ti res ne veš, zakaj je raje šlo na sodišče? Ja, kako, če sam ni vedel? Ja, kako, se ni nič pozanimal? Pa jaz zmer vse vprašam, a neče česa ne razumem. Še takrat, ko nisem bil detektiv, sem... O, Rajko! Rajc! Kako je šlo? 10 let zapora s kitajskim mučenjem, jutro nastopam. Kva? Ne me basati, pa ne zelo tiste trave. Evo, ti veš sam, Rajc, tale naš polkovnik bi tudi lahko nasrkal, ne, takrat sam je bilo srečo imel to, da je bila trava ta prava una za krave. Rajc, ne se hecat sodiščem, Rajc se heca, ampak zakaj so ga pa poklicali, to pa... 100 let ne boste ugane. Kaj, kdo ne ugane, zakaj ne ugane, kako ne ugane, jaz uganem vse. Uganke, križanke, humor, to je moj resor, pa poezija tu, če tako dobro, tako da naš bešti. Malo se zresem te, polkovnik. Le pravne akte pretresamo, to so resne zadeve, ne? Malo, kaj pravne akte? A, seveda, Rajc je bil na sodišču, pa ja, se zato sem jaz tudi tako dobre vole, ki je bil Rajc na sodišču. Ti kaj, a so te že spustili? Reklet. Sodišča tudi niso več to, kar so včasih bila. Se ga tudi niso mogli zadržati, zato ker je bil klican v nepravdni zadevi. Mislim, če sprav veste, kaj je to. Ima da ja, da vem, kako ne bom vedel. Nepravdna zadeva, to je dediščina. Kaj če pa biti druzga, ne? Ja, res, a te kdo umrl? Se, Rajc, tebe že doh nisem videl, da bi šel na kšem pokopališče. Ja, sej, če je Rajc kar naprej včera napravljen, ako ćeš pa pol vedet, kdaj gre na pokopališče, pa kdaj mu je kdo umrl. Pa ne zdaj za stranit situacije. Noben mi ni umrl. No. Oziroma, mi je umrl s tem, da tak je umrl, jaz nisem vedel, da je glih men umrl. Dej, ne pravnik pove, jaz sem razumel. Ja, to zahteva natančno artikulacijo. Eno, no, zato ne pa pravnik. Bom jaz povedal. No, dej. Torej, sodnik nam je predočil akt. Nage babe, kaj? Ne, nam je predočil spis. No. Spis, za katerega je oznano, da je to oporoka pokojnega Karla Ledena. Dotični Karl Leden je zapustil svoji hčerki Klari Leden pritlično hišo, svoji drugi hčerki Meti Leden je zapustil parcelo v denacionalizacijskem postopku. Koga pa imamo zdaj s temi ledenkami? Ja, kaj imamo? Madonna, je težko biti pravnik. A lahko povem do konca, no? Ti, veš kaj? Ja. Dej do konca povej. Ja. Yeah. No, zapustil pa je tudi letališče na parceli 1127 KO Barje sinu. Ponavljam in poudarjam, sinu Rajku Božiču. A je zdaj jasno, kaj je imel kdo opraviti z ledeni, oziroma kaj je imela opraviti gospa Božič? Z gospodom Ledenom pred kratkim. Tale pokojni Leden je bil oče našega Rajkuta. Tvoj oče je bil. Ja, kaj? Pa kako je to mogoče? Kje se imaš pa prav kaj čudet, Helga? Ja, če je Rajc pred 100 letih zvedel, kdo je bil pravzaprav njegov ta prav oče. Ja, Helga, se za Antejo se tudi ne ve, kdo je njen oče. Ja, to se pa ne da primerja, to je pa čisto nekaj drugega. A ja? Ja, tako kot je moja mama rekla pred 100 leti. S tem, da mi nikoli ni povedala, da Božič ni moj foter, ampak da je moj očka ta Leden, ki ga nikoli nisem spoznal. Spoznal ga pa nisem mogel enostavno, zato ker, ko je bila z mano noseča, je on živ z drugo družinco, tako da... Čakaj, pa ti nisi edini otrok.
Se ti je prej rekel, da imam dve polsestri. Ne? Vi bi jih morali videti. Ja! Kaj? A so take fejs, ko smate blond joškaste babe, a mlade? Pardon. Normalno, da so mlade, če jih je naredil 100 let pred mano. Ampak karakter moj rata pa točno tak narediti, kaj je moj. No, ja, to bi težko rekel. Bi jih pa doma zelo težko gledal. Jo, dve taki... Zagreti, zagnani. Gajstni. No, naprej, prosim. Ja, zagreti, kot da sploh ne gre za eno ušivo letališče. No, čak, ušivo letališče gor ali dole? Jaz si jih prav predstavljam, ko sta v mladosti letale po letališču gor pa dol, ko dve stare vešče. Pravi, kako si sploh govoriš o svojih sestricah? Po sestricah, če sploh. Rajc, a jih boš enkrat prepelil malo tleh nam pokazati, a? Ne, naravnost na odpad, Štefanovih bom pel. Pa tam pustil. To ne tova sestra, tudi furt na furt sem leta. Jaz mislim, da tle nekje je, k ja. Prvlač te je starejše gospe. Ja, točno. Ja, pulkovnik, kva ba, ali? Ja, moja sestra sam zaradi njega sem hod, a ne? Ja, no, se, kaj pa jaz moram, če sem tako fest, ne? Se Alenka iz Švarcenlanda bo tudi nazaj prišla, sem, čeprav je tam ogromen takih festorenk Nemcev. Jaz sem pač tak si, pač ne moram čist neč pomagati, če se name lepijo, ker muhe na med. Aj, ja, pa, tako kot avioni na Rajčno letališče, ja, ali? Ja, to pa res, ej, Rajc! Ne, to pa še nisem pomislil. Jaz pa na Barju sploh še nisem videl avione pristajati. Ej, duš, ti bom jaz razložil, zakaj nisi videl nobenega letala pristati na Barju, zato ker je to vojaško letališče v resnici. In so tam vsa letala zakamuflirana in jih sploh ne moreš videti. Ne? Jo, pa... Tam ni duty free-a. Ma ne. Ja, kaj pa gostilne? Jo. Pa terasa, kod da se maha. Jo. Kaj pa je tam sploh, prosim? Ja, vse ta drug, kar spada na vojašk letališče in vse strogo tajno in zakamuflirano. In temu jaz rečem, fenomenalna vojaška štukatura, ja. A, res? Pa pa je treba hitro na ministrstvo za vojake telefonirati. Še da? Vprašati, kje je ta letališče od Rajca, a? Treba pozvedati. Ja, Helga, dej telefon! Ne iz mojega telefona, ne boš poklical. Jaz vojsko nočem imeti posla. Pa še zvedel ne boš. Ja, vidiš, Helga, tle dan pa jaz te popolnoma in čist prav. No. Vojska je ena tajna zadeva in vojaška tajna se imenuje vojaška tajna raven zato, ker je vojaška tajna. In če hočeš, da je ostane vojaška tajna, mora biti tajna do konca, da sploh je tajna. Je li jasno? Kaj je rekel? A? Na, lej ga, kako le naraš, no! Veš, da se mi mudi, vsaj na uro bi lahko gledal. Ba, več le darem. Se sama relaksiram ob tele muskice. Pa malo mislim, kaj bi kaj samo želeno. Dej, prosim, pet za volan, pozna sem na vaje, no. Jaz nekaj potiš, da bi zdih vaja. Ja, seveda se potim, se zato pa so vaje. Ja, pa malo manj migi, no. Zatem pa ljubjema s tistimi prišvicanimi babami. Pa prideš k meni, pa pa jaz fašam od ene čist tretje bakterije. Dej, pet za volan, mudi se mi, no. Ja, moram, sem preveč relaksiran, daj ti pel. Joj, za vse sem sama. Rajc, Rajc. Ma, vik je Rajc? Nekaj za šolo ne znam rešat? Ne, samo na šolo, misli Danteja. Pet se na malo ven igrat. A veš, koliko točke sploh rabim, če hočem prijat na Bežigrad? Že, ampak kdaj je to? Čez 10 let? Čez 5! Anteja, zakaj se toliko grebeš? Mami, da te lastna mama ne razume. Mi res manjka en razumevajoč oče. No, pa smo spet pri Rajcu. Zakaj ga pa ne vzameš, Helga? Kakorkoli se obrneš, imaš Rajca odzad. Lej, fižoli kažejo, da bo vse v redu. Sploh od karma letališče. Kaj jaz vem, kaj je s tem. Ampak restauracijo pa mora imeti vsako letališče, a ne? Ja ne, vojaško morajo imeti menzo, ampak je pa to zelo odgovoren posel, veš, Helga. Hrana za vojsko, lepote, prosim. Prav to sem si vedno želela, prehranjevati horde mladih juncev. In to žvižolom.
Jaz sem kar svetil. Nisem jaz te sreče, da kdaj v življenju kaj dragocenega za ston dobu. Se nam bojo Nina na nas smejake in bomo povedali. Ah, več jim ni treba povedati. Bomo kar hitro ukrepali. A kaj ćeš ukrepati? Imam pač otroško letališče, ne? A, dober pravnik se zmaže tudi z nemogoče situacije. Rajc? Ha? A se ti spomniš, koliko je ena od tvojih sester skakala, si ti dobil to letališče? Ona pa samo parcela v centru. Ja, ja, no. In? Ti bo treba potuhta. Hala, gremo nazaj. Čaj, ne boš mogel biti pri porodu zraven, če ga navš naredil. Daj, Mir, jaz petkrat več sem prebral, ko vse ure babe skrbi, jaz lahko dim predavam. Kaj pa ti ta caj delo, zdaj imam še to skrbel, no? Pa nekaj imam še za fotoroman, daj mi... Kakšen fotoroman, kaj zdaj to, kaj ti je v glavo padel? Ne mora ti zale več povedati, vse ti bom, no. Se boš ti tudi nastopala. Kaj bom jaz nastopala v tem romanu, le kakšna sem, no? Ja, kakšna si, taka si, dimamo zdaj kaj, no daj pohit, da ne boš zamudila. Kaj si tako raztresen? Nisem raztresen, no, daj čez eno uro tlele. Ja, seveda klele, nam dam peš hodila. Vrata, vrata! Previden vas! Rajc, rajc, naj nekaj ne znam rešiti. Antejo, prosi, zapiš kaj, za 10 minut mi dej, sam da se mi nekaj dogovorimo, pa ti bom pa pomagal, prav? Hvala. A ti zdaj z Rajko tam hodaš? Ne, ne, to je službeno. Jaz sem Rajčev pravni zastopnik, ne? Pravni zastopnik, je kaj za Črno kroniko? Rajc, ne povej, kva bo zdaj s tem tvojim letališčem. Ja, možnosti je ogromno, ne? Ja, kjer je, naprimer? Ja, za kotalkanje, za rolkanje, za... Parkirišče za kamione lahko naredimo, pozim polijemo z vodo. Vidim, da je to resen projekt. Zarev. Na, izvoli. Ja, ja, normalno, si dojela, ne? Ja. Ne se zezat, letališče je res ta zadeva. To je mega podjetje, to zahteva znanje, to zahteva management. To kliče po strokovnjaku, kot sem jaz. Odeno, a si ti strokovnjak za letališča? Meni so rekli, da si arhitekt. Pa lej, kaj nimaš pojma, no. Arhitektura, to je ena kompleksna zadeva, a veš? Pa kdo misliš, da dela načrte za... Pristanišča, letališča. Gledališča, smetišča, mokrišča. A, to je pa druga zadeva, to je pa že mati narava vse postorila. A, pustimo zdaj to. Dajmo to pustiti, dajmo. Pa se dajmo lotet reš tega našega letališča. A našega? Rajko, si ga že prepisal na to zelenjavno, kako bi rekla, komuno. Joj, Helga, ne to tako razumeti, sem rekel našega, zato, ker se mi vsi ukvarjamo s tem letališčem, ker je to Rajčev problem in če Rajčev problem, je tudi naš problem, da mu ga pomagamo rešiti, da ni več problem. Joj, vi dobrotniki, sama dobrota vas je. A se ti zavedaš, Rajko, da se bo s tem življenje popolnoma spremenilo? Ja, no, bomo pač malo bolj hrupno živeli, kaj? Jaz sem odločno proti. Čemu? Hrupu. Ja, pa to ne bo problem. Jaz sem diplomiral iz zaščitnih protihrupnih ograj. Srče, ko si jim povedal, da sem dobila čisto petko na tečaju za zemeljske stavardese. A za pozrako letat pa nimaš licence? Ja, to pa jaz ne pustim. Veš, kaj se vse v luftu dogaja, še posebej, če so piloti noter. Ja, najc, vidiš, arhitekt gor ali dol, vseen je človek, ima po svoje prav. Bo treba ugotoviti, koliko personala bo potrebovalo to letališče, pa pogodbe z mednarodnimi aviokampanjami, pa mednarodno pravo, boš rabil tudi pravno pomoč. No, na mojo pomoč ne računaj, ne maram letališč. Ja, zakaj ne? Zato, ker se letal bojim, na letališčih mi je pa zmer malo slabo. Kako na letališčih, a ne na letalih? Ne. Če hočem prijeti na letalo, moram spiti 6 brinovcev. Ko jih spijem, mi postane mečken slabo, hočem na letalo, me pa ne spustijo več. Če kako? Baj, da cirko se zganjam. Ja, dobro, no, pa pusti avione, pa uporabli čevle, pa bacikl. Okej, okay, gremo zdaj pogledat to čudo na barju, ali ne? Pa se ne moramo priti kar tja, pa letat gor pa dol po letališču, no. Ja, zakaj da ne? Zdaj sem jaz šef. Zdaj jaz to odobrim, ne? Dobro, šef si, sam kje to je? To je čisto enostavno. Parcela 1127 K.O. barje. Praviš, koliko 1127 K.O. barje. Samo moment bom jaz geodetskega poklicu. Halo, ja. Cirila bi prosil, ja? Kako? Ja, vdaj se pa njega oddelk na pošetu v ozelu.
Ja, kaj ima pa on za mert na Povšetovi? A da bo še dolg meril? A, tako. Ja, pardon. Adio, adio. Le, tako majhna riba pa je že na Povšetovi. Taka majhna riba zna orang pokasirat. Dobar, a gremo zdaj, ali ne? Dajte, Naldi, jaz se na Barju sploh nim benga letališča. Kaj pa ti veš? Sodišče ve. In če so rekli, da je na Barju letališče, potem prav gotovo je. A ne, Rajko? Ja, normalno. Ja, jaz vem sam za enega zelo mehenga, športnega. A majhno športno ne more imeti gostilne? Iz majhnega športnega lahko zraste veliko športno in iz tega še večje, mednarodno. A ne, Rajko? Ja, normalno. Okej, iz majhnega raste veliko, ja, vdam se. Ti Rajca, ti veš, da imaš pravzaprav eno veliko srečo, ki imaš mene, pa da imam jaz že penzijo. General, nikoli si nisem mislil, da boš ti moja sreča. No, vidiš. Povej ti meni, Rajc, kaj je po tvoje najbolj pomembna reč na letališču? Lepe stevardese. Kaj pa? Ne. Varnost. Varnost je najbolj pomembna. Ja, Madonna, ti nič ne bereš časopisov, pa nič ne vidiš televizije, a ne veš, da vsak teden ugrabijo kakšno letalo ali pa eksplodira kakšna bomba. Madonna. Zdaj le sem se spomnil. Jaz sem bil ja tu šef varnostne službe na vojaškem letališču. Ti povem, dokler sem jaz bil šef varnostne službe, tot Martinček ni mogel na letališče ali pa z letališča. Kar se mene tiče, lahko Martinčki letajo po moji pisti po mili volji. Jo, Rajko, to si pa tako lepo povedal. Mal kjer bogataška ti bi tako mislil na te male živalce. Rad sem moš pel s helikopterjem. Ja, normalno. Ja, čakaj, sem ga podedval. Lej, če sem ga te peljen, samo bova morala paziti, da se nama ne zgubi na tisti ogromni pisti. Nehi se zafrkavati, Rajko. Poglej, kako si dobil letališče, znač od nekega ledena. Pohat, kaj boš vse dobil. Najprej bi bilo treba okrog in okrog ukopati pešarijske mine. Mine okrog mene. Ne, okrog letališča. A ja. Ne, čakaj. To, da je letališče rab varnostni sistem, to je dejstvo. Ne, sem varnostni sistem mora biti tak, da ga nihče ne opazi. Ja, se, če mine dobro ukoplješ, jih noben ne opazi. Ker lahko tudi gor nasadiš marjetice, ali pa tulipane, ali pa gladiole. Ja, pa jaz ti ne govorim o marjeticah, gladiolah pa minah. Jaz ti govorim o sofisticiranem računalniškem varnostnem sistemu. A gremo zdaj, no? Ja, lej, vi pejte. Mi dva morava skočiti pa še na kataster. Na kataster. Rabim pravno pomoč, tako da ja, se zdi, fajn. Jaz sem njegov pravni zastopnik, ne pa moram paziti. Pa se pol dobimo, no. Krok. Vi pejte to pogledati, mi dva to urediva na ja, da ga ne bodo okrog prenesli, pa se pol... Bova kval nazaj. Pa si, tu se dobimo, ne? Bokval. Dobar dan. Se ne motam, ne? Lahko malo presedem. Ja, izvolite. Mundica pa... Mundica, ni problema, ja. Gospa? Tlele, ona dva boste dve limonade, jaz bi pa en čaj iz limono, lepo. Skoro bio red. A lahko? Kaj se mi malo budi, veste, živa je še zmer visoko, rizično doseča, pa ni fajn, če tuk časa med tam na cesti čaka zaradi svežega zraka tega. Ja, lejte, če ste za to, jaz bi vama dal en hudorar, če bi vidva men v zamero naredila fotorobar. Fotorobar z živo in z Bano v glavni vlogi. Redo. Ja, lepo. To mi to ja. To ste pa napravno smo. Vse za to, ja. No, ampak zgodba, scenarij, kakšna bi bila? Nič ne bi bilo scenarija, kar pozabimo scenarij. Gre za to, da življenje samo prikažemo. Hvala lepa, jaz imam tole, ja. Čisti dokumentarec. Daj pa to naročim. Ja, jaz imam, kar pite, že vedno. Čisti dokumentarec, življenje samo bi nekak izvlekl ven. Razumete? Delovni naslov bi bil rojstvo in razvoj mojega otroka. Jaz veste, da vem, koliko časa bom še na tem svetu, pa bi rad teh lepar uče izkoristil. Kdo pa to ve, ljuba duša? Dobre. Ja, seveda, tabulani vse razmišljate o tem, ta zdravi pa sploh neč. Mi pa zdaj ca, lepo otroci, polno kufa, razumeš, in neč se skrb. To je pa pomankljivost zdravega človeka, ne? No, skratka, jaz bi rad, da bi moj otrok videl, koliko energije sem pravzaprav jaz uložil v njega, ne? Ker vsi se sam na žero skoncentrirajo, ne? Ona nos, pa koliko je to težko, pravzaprav pa do mene pa mislim, kako pravzaprav moški trpi, koliko je ne peze nos za sebe, razumete? Teh par fotk ne bo problem res, ne? Viste, ki ne gre samo za par fotka, ne? Če ne bi jaz šel na fotoservis, pa bi to bil grede naredil. Ne, jaz sem prav vajo iskal, ki sem strokovnjaka in umetnika, da bi dala prav iztisniti ven to trpljenje na mojem izrazu. A veste, in koliko je tukaj pravzaprav enega samo zatajevanja, ne? Ker največ gre pravzaprav, koliko se ti človek odreka. Zdaj, kaj pa se smete, kaj pa je? No, če en komar me piču, kaj je pulti. Ja, ker komar je pa milijon, ne? Dobar je. Veste, uprostite, da se mešam, no, ampak kaj vidim, da se nik smejite, ne? Ja. Se ni za smejati, veste.
kubar se vzač bral, kakšni blazni predrešavci so. Ne so kumari, brčes vopče. Koliko je njih bolezni oni, ne? Tudi neodkritih še. Tako da jaz vam predlagam, če bi jaz bil vi, bi zdaj hiter letu k doktorju, pa ne vam dajelo vakcino. Pa ste pa mirni. Mi jaz dal pol, malo kasneje vakcino. Če imate kaj razgledajte, ja. No, skratka, da se vrnem. Jaz bi rada bi bil zelo prepoznaven na teh fotografijah. Mene mora se otrok zapomet vtisati v spomin. Kaj pa, če bi vi vaše fotke iz otroštva prinesli, pa damo na začetek albuma? A ja. Super. A se taj pa zanimiva, ja. Da bi bila tako kakaj komparacija. To. Ja, ja, naprimer, ja. Da začnemo dobar. Z vami, kot z otrokom, ne? In potem preko odraščanja, kako vi, naprimer, sami rodite otroka. Montaža. Tako, ne? Ja. Mi to nadimo eno goljofijo, kako vi v bistvu rodite otroka, ne? Ja. To pa nisem v bistvu, ta je pa intrigantna, ja. Ja, ja, ja. Ja, ker pa zanimivo, nisem zdaj, ker znate časa me prav tlele noter nekaj v želodcu, seveda ni otroka, ne, seveda ni, ampak neka bula, neko tkivo se no, mi dot... No, z tega tkiva, z tega bule bi štartali. Zdravko, taki, ki ste vi, ki skos nekaj jamrajo, vi boste živeli 100 let pa še več, kakšno tkivo, no. A ne, ja. ne, to pa poznam, tukaj vi pravite, to so pa hipohondri. Hipohondri, on pa sam govori, pa bo dačni, pa dolg lahko vleče življenje, ne. Mi, ki smo pa resni bolniki, mi smo bolj kratke sape, veste. No, a pol ste za, da? Ja, kaj pa vem, do. Da bi vi otroka. Če ne bi mogoče rajiš na ravi pustili, da ne ona rodi, no. Tako da dajmo to, no. Če ste vi za to, ne zamerite, no. Mogoče kdaj drugič. Ideja je pa fajn, ja. Torej, če ste zapali za to, bi imeli 20 fotografij pred porodom, 10 poroda samega, pa ena do dve še pol mogoče, kako sem jaz ali srečen ali pač nesrečen, kako še ne je situacija z otrokom. Se pravi, vi hočete, da fotografiram prav porod, takrat, ko otrok lize ven? Ne, ker ne gre za to, da kažemo te objektivne okoliščine, ne. Gre za to, da bi ujel ta izraz, razumete? Da, kako jaz to spremljam, kako se to v mojih očeh vidi, pravzaprav, ne? Kako se otrok rojeva in tako naprej, če ste zastope. Ja, v redu, ja, razumem, ne? No, super, no. Ja. Fajn. Pa ne pozabi tudi njih fotk vaš. Ja, to bo prinesel. Ja, še posebej tiste, ki ste še tak zdrav debu novorojenc, dojenc. A ja, zdaj tega pa nimam. Mislim, debu, sem že bil debu, ampak zdrav pa ne. Zdaj, ker sem ugotovil, da jaz pravzaprav od rojstva že naprej umiram. Simbolično je to zelo dobro prikazano na eni fotografiji, ki se še tako vehen ležim na koži mrtvega medveda. To fotko prinesne. Bom prinesel. Ja. Hvala lepa, no. Pa brez zamere, ker sem vam takole čas tratil. No. Živjo. Čau. E, gospa, mi plača, če lahko. Koliko je nanesel? $700 bo to. Sedem? Dobro. Dobro. Prostite. Ja. Dajte, malo prostite. Ja. Kaj, zakaj pa gre? Veste, čist slučajno sem slišala, da ste bolni. Ja. Ampak jaz ne verjam. Oh. Ko dobro zgledate, tako zdravo, da... To je sam embalaža, veste. Okay. Ja. A imate čas? Še vedno, še pravim, kar šete malo. Ta je dolga, veste. Veste, moški, niti slučajno ne morajo imeti toliko bolezni kot ženske. Zakaj? Ženske imamo preprosto več sestavnih delov kot moški. Kaj je to? Dajte, taj pa boso, no. Ja. Jaz vam že zdaj povem, da je sestavni del, ki ga vi sigurno nimate. Ja, kaj? Ja. No. Ja, pa no. Sam pogledajte, koliko mes kosti, no. Bog je naredil žensko iz Adamovega rebra. Torej imate eno kost, mat? Ja. Ja, tega sicer nisem pomislil, no. No, vidite. Lejte, mene kost sama kot taka ne zanima. Mene kost zanima šele takrat, ki je zlobljena. A ja. Ja. Koliko kosti ste pa že imeli zlomljenih? Ja no, zdaj, enkrat se je skoraj zgodilo, da sem jaz padel tam... Čakajte, skoraj zgodilo, čakajte. Koliko kosti ste imeli zlomljenih, no? No, sej, lih pravim, da zdaj prav zlomljenih ne bi mogel reči. Že v redu. 2-0 vodim. Kako, kaj vodite? Jaz sem imela že zlomljeno roko, pa nogo, 2-0. Pa koliko? 3-0. Pa, dej, čakajte, ne morate tako šteti, no. To je ena bolezen, se šteje pod eno, kako da bi jaz zdaj štel vsak las posebej, ki bi je izpadl. Čakajte, le, pa nima nobene zveze z boleznjo. Ne vem, da ne. Se pravi, vi bi tekmovali z mano, koli. Ja. Helga! Čist drg. Kaj misliš, no, s tem letališčem? Sem zadel terno ali koga je to? Me veseli, da s takšnim humorjem gledaš na vso zadevo, ampak...
Moje mnenje je, da se ga je treba čim prej znebiti. Poglej, barjanska zemlja že tako ali tako ni nič vredna. Davke boš pa moral kljub temu plačevati. A. Davek na dediščino. B. Davek na zemljišče. In najmanj še C. Davek na komunalo. Pa še barje bodo spremenili v nacionalno zaščiteno območje. Čim prej znebiti. Ja ne, koliko dobim dokumente, ga prodam pa je. Si ti naivno. Kdo ti bo pa kaj dal za nič vredno parcelo? Ja, dobro, pa se bom pa odpovedal dediščini, kaj ne naredim? Rajc, ne biti nor, no, ne biti nor. Poglej, če jaz grem k tej tvoji sestri, pa ji predlagam zamenjavo obeh parcel. Jer ženska bo skočila v left od veselja, to ti jaz skoraj garantiram. A si ti predstavljaš zale naše, a? Prej so mi si v rat lezel, zdaj me bojo pa zajbavali. Ne, čakaj, samo ne priznati, da ni letališča, ker letališče konec koncev je, a ne? Mislim, kako spa ti prefrigan. A te lahko objavim, starina? Lepo te prosim. No, ček, sam da dam očala dol. Kako je to lepo, če se ima ta dva rada? Pa če letališče je, ali pa če ga ni, a ne, Rajko? Vej ga. Adio, lepo se imejte, adio. Ti, iz koga se ti norca delaš? A si čist normalen ali kaj? Pol ure te že čakam tle. Ja, veš kaj, eno žensko sem srečil pa. A ja? Ti veper namaran. Jaz sem v drugem stanju, ti pa drugo žensko, ne? Pa ne, kaj veš, da ni to, no, z eno gospo sva. A gospo, grem stav, da je bila 2 let mlajška jaz. Ti enkrat prosim, malo utihala, pustila mene, da do konca povem. Pa ti komentiri te svoje. No, povej, pa ne rabiš tako upiti name. Sej nekaj povedati. Skratka, gospa je zmagala 147-144. Veš kaj, čist nič ne razumem, a bi mi malo razložil? Ja, tekmovala sva kdoma več bolezni in je pred njej nanesli, da je za 3 zbagala, no, pa ena operacija ima viška. No. A dej nih, ja. Ti to more pa blazen slabo zgledati, ena živa ruina. Ne, je simpatična, mladostna, čedna, ne bi rekel, ja. Kako pri meni, ko me takole pogledaš, si ne mislil, da sem zdotraj tako krhli. Ja, ti, ampak veš kaj mi povej, a je imela ona kakšne dokaze, kakšne izvide pa te stvari? Ne, kaj? Ja, sveta preproščina, no, tebe pa tudi vsaka nategne. 5 minut me ni pa takole. Ti posluš mene. To je navadni hipohondr, ne, lažen, goljuf, juka in lažnjuka je boljša beseda, evo. Točno to. Mislim, kje si ti videl na tem svetu še eno žensko, ki bi bila bolj bolana od tebe, ali pa sploh človeka? Ja, pa bomo pa mogla se še enkrat dobiti, no. Jo, to bo revanša padla. Jo. Res mi je lahko, rečeš hvala, strogi center. Kar znam, to znam. Žensko mi je takoj zaupala. 4 ure pa je podpisala. Sam še k notarju sva skočila potrditi pogodbo o zamenjavi. Ja, dolžni si mi 25.000 za notarje. Pa sva skočila še na sodišče. Za kolike si mi pa dolžni 11.000. Čak, zdaj to je 36 že. Ja, pa še moj honorar 150. No ja, veš, kaj si lihti, bova naredila 100.000 okroglo, je prav? Ja, 100 jurjev. Rajc. Tole je zdaj tvoje. Tako velik človek pa cel moj. Ja. Ja, tako, ko bo tvoj honorar, ki tole prodam. Ja. Anke, včasih je bila vas, zdaj drugače teče čas, ker kmetje so imeli nive, zdaj bi rasle le koprive. Če se ne bi mi trudili, znojem zemljo poknojili, smo tiko lopato, se borili za solato, kolerabo in čebulo in sploh, za vso kulturo, melancane in cvetačo, kumare, fižo, špinačo. Grh, krompir in zeljne te glave, pa za čimbe in dišave, če sem peteršilj korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, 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 vrtičkari. Zunaj vrta brez izjeme, pa imamo le probleme. In ko nam je zadosti, pljunemo po komposti. Če pa je potrebno tudi, vsekamo porodni grudi. In beljezdu, ko se vdriha, buše greda se preštiha. Da če drugo nam ne rada, ne uspe, vsaj solata. Koleraba in čebula in čisto, vsa kultura, melancane in cvetača. Kumare, fižo, špinača, grh, krompir in zeljnaste glave. Pa za čimbe in dišave, če sem peteršilj korenje, vse kar lepša nam življenje in v nas ponos budi. Vrtičkari, vrtičkari,